Torej, z mano je Adin Kaugič, tekma med Plamopur in LTK Castingsom je upravičila naziv derbi. Kako ste vi videli tole današnjo tekmo? Tekma je bila, nas je najlažji sezon, če ne najlažji. In verjamete, da se boste Škofjeločani maščevali na povratni tekmi v Ilirski Bistrici? Jaz mislim, da druga tekma ne bo tekla. Mislim, ne bo tako. Jaz še vedno mislim, da sami nas malo predsedovali. Mi doma zaradi publike in motivacije verjetno imamo še boljši kot tekmi. Da ne vem, kako bo. Gremo vsake tekmo za zmago, nijemo pet za pico, vsaka zmaga je samo nagrada za nas. In s kakšno uvrstitvijo bi se zadovoljili? Kako? S kakšno uvrstitvijo bi se na koncu zadovoljili? Mislim, da nekje sredina lestvice bi bilo že kar lep uspeh. Tako smo nic v ligi, ampak tako toliko več pa sem zlatna nagrada. To je, da čim več smak dosežki na vsekom tekmu in kje bomo na koncu postali, tako vidim, ne bomo čim više. Najlepša hvala in veliko sreče na naslednjih tekmah.